Kamiški. To so ženski, ne? Ja. Kaj pa, če bi postavljala recimo nek tak spomenik, neki pomembni slovenski ženski zgodovine, komu bi postavila? Da se spomniš, kaj še ne? Ne, moram malo pomisliti, kjer se res. No, ali pa ti? A razmišljam? Ja, ja. Kjer bi se rekel? A niti Ogulin. Nemo razmišljam, nemo. Ampak to je že na robe, ko nam ni nobena prišla na prvo. Na pamet. Ja, razen Francka. Od Cankarja. Ne, tam je res, ko sem se zadržala. Ena, Čkobilca je že imela svoj Cankar. Ampak zanima nač. Zanima nač, je lahko imela kaj Kobilca. Da pa glih kakšna kaj posebi. To je Slovenka. Ja, recimo, ne. Glede na to, da imamo množico tukaj nekih... Pa mi bo pa žal čez 10 minut, ko sem pa spomenila, ne? Ne, par zelo dobri. Ne, se ne bomo spomenila. A se spomnite? Ja, komu? Ja, komu? Naporno zgodovine. Ne, pač, lahko to tudi še. Sem letojega nevi, ki je preveč gledati. Ne, me snim. Aha, Slovenki. Ja. Vesno. Temo. Z politike nobeni, zgodovine, pisateljice, kakim boč. Ne vem. Ja, kateri ženski pomembni... Svoje ženi. Aha, kaj pa tako nekak iz slovenske zgodovine, recimo še? Zgodovine? Kako iz mojih vod? Ja, tako. Kjerihkoli vod? Kjerihkoli. Nekaj, da je prispevala svoj delež na katerem področju. Majko milo. Ja, dobro, lahko je Pina Mlakarjeva. Pina Mlakarjeva. Ja, dobro. Kaj, ne vem. Vseh je dosti pomembno v bistvu v tem smislu, ne? Od umetnikov do znanstvenih, mislim umetnik znanstvenih. Jaz bi ga postavil sam svoji mami. Mami? Mami bi ga postavil, druge si ga pa ne zaslužil. Ne, bi noben ne postavil, ne. Ne, mislim, da je bilo fair, mislim fair v tem smislu, ne? Pa če je glede na to, da je večina ima... Ženske zaslužile. Pa le, evo, recimo na denarju smo imeli kaj, Ivana Kobilica, recimo, prva, ko mi pade na pamet, ne? Mislim, imaš pač dosti takih stvari, ne? Mislim, dosti žensk pač. Ne vem, se, če imamo to pisatelj, je bilo isto pisateljc, recimo, ne, najbolj še zdaj pa komu vse je na... dosti. Angeli Vode so kaj postavljali ali mislijo? Angeli Vode v bistvu niso postavljali, ne, ki se pa je bil film dejansko. Ja. Ta Ljuba Prenar, se je tudi nekaj se mi zdi govorilo, da bi... Pa se tudi ne, pa se tudi ne. Ne, sem se res ne mogla spomniti, na koga bi te. Ne, jaz tudi smisla, da bi ne bi... Ampak, ne, sej pa sej jih je en kup v tistem zborniku, ko jo je Frank izdal. En zbornik o ženskah, a veš? Ja, pozabila prilika. Ja, ja. Tam jih je en kup, ne? Mislim, kandidat. Mislim, več na se. Več nas je. Če bi postavila kip neki ženski, imaš kakšno idejo, komu bi postavila? Kateri bi postavila? Ne. Nimam. Slovenski ali svetovni? Slovenski najbolj. Recimo slovenski, ja. Ja. Tukaj stvar premisleka, to ni... Aha. Dobro, Lili ima svoje obeležja, ne? A ima igralka, Alma Karlin mogoče. Alma Karlin, ampak ne vem, mislim, da ima v celju, a ne?
hočete s tem vprašanjem seveda sprovocirati nekaj drugega. Ne. Koliko sploh imamo v spominu dedci? Ne? Kakšno ne, pametno... Sprašujemo vse. Ne, ker se imate prav, vse to je premalo povdarjeno. Tu se že z vami strinjam. Torej, težko bi zdaj oceno, malo bi moral premisliti resnično. Kjer bi postavil? A ja, Ivana Kobilica mi govoriti. Točno. A nima. No, nje bi postavil. Potem una iz Celja, kaj je že, ki je bila nekaj na pol moška ženska, kaj je bila že... Ljubo Prener. Recimo, nje bi postavil. Je pa to vse dobro štos. Dobro, pametno delate to. Ne? Ker je v zavesti. Mi smo še očitno preveč patriarhalna družba. Ne? V zavesti so predvsem neka moška imena. Imate prav. Potem bi... zanimivo. Sploh razmišljal, kjere ženske so bile take pomembne. To so. Mislim, se pravi, da imam jaz zelo malo znanje o pomembnih ženskah. Ne? Ja, grozen je to, ja. Ampak... Kaj pa so se res, kaj so se druge šli tako še? Pa spomen, ne? Mogoče slovenske zgodovine... A delaš nazaj ali v bližji zgodovini? Odkar je Slovenija samostojna? Ne, nismo moje... se celo obdobje lahko v 18-19 stoletje. Kako bo in kakšne slikarke ali kakaj ta zgodovina? A imate kakšno ime, recimo poimensko dobro? Ali bila Kobilica ali tako slikarke? To mogoče je drugače pa, kaj drugega pa... Ne vem. Ne vem, resno. Brez ideje sem. Vse, če bi me za moškega vprašali, bilo isto. A ja? A bi bilo isto? Ja, isto bilo. Se tudi ne bi zdaj le spomnil. Aha, takoj. A imaš ti kakšne ideje? Ne, razmišljam tako. Mislim, imam rada, da so ženske tudi vprašanje sploh, ne? Ampak nimam ideje, katera bi bila zdaj le v tej krajši zgodovini, ki se jaz sploh kaj zanimam. Bodi si za umetnost. Kakšna arhitektka mogoče? Kira ne. Pa je kakšna taka, recimo, poznana, uspešna arhitektka? Pa recimo, mislim, zdaj govorimo o umrlih ženskah. A ja, umrlih? Mislim, tako, a ja, skoči ja. Iz neke zgodovine neki. Živim, da moraš, ne, ja. Da ja, ja, no, mislim. Da se si že. A ja, ne. Pa ne vem, mogoče vani kupiliti. Ne vem. Super. Ok. Eni od žensk. Ja, kakšni od pomembne. Se pomeniš kakšne pomembne slovenske ženske? Seveda, da se je, da... Tereza, ne da. Marija Tereza. Marija, ne bi postavil. No, to je to. Jaz mislim, da bi bila edina, kaj nekaj naredila za naše mesto in v splošno za zgodovino.